Naslednji po referentu danega zakona, govorimo o temi, katero tako v javnosti kot v strokovni javnosti, da je mogoče zgodovini najbolj raziskana, pa kljub temu jaz, da je bom povedal o tem govoril, ker nismo toliko komunicirali o zgodovino pisov koroških Slovenci. Jaz bi mogoče omenil, da kljub temu, da imamo ogromno del, imamo pa recimo še dela o nastanku avstrijske državne področje, ki bi bilo napisano strani slovenskih zgodovinarjev, tako da to še čakamo, ampak Daniel, to ni moja lokacija, to je moj referat, poskušam ti da vem peljati zgodbo. Pa drži se čas. Hvala za besedo, lepo pozdravljeni, spoštovani. Danes bom tukaj z vami ali pa pred vami razmišljal o koroških Slovencih v slovenskem zgodovinopisju, kar je pravzaprav zelo obširna tema, ki bomo v nadaljevanju videli. Kljub sorazmerno dobremu poznavanju koroške tematike me obsežnost literature o pripravi tega referata spet preseneti. Pregled literature o koroških Slovencih, o koroškem vprašanju in dogodkih, ki se navezujejo ali na področje naselitve na Južnem Koroškem v Avstriji ali na narodno skupnost, torej zahteven podvig. To pojasnjuje, da je narodnostno vprašanje v slovenskem zgodovinopisju omniprezentno, da se je in se temu vprašanju občasno posveča, slej ko prej, mislim večina slovenskih zgodovinarjev. Ker imam omejen čas in prostor, bom poizkušal podati le bolj ali manj konkreten pomisel stovne tem. Raziskovalno zanimanje osrednje slovenskega prostora za koroške Slovence je oživelo po začetku oblikovanja modernih nacionalnih držav in z marčno revolucijo 1848. Čeprav lahko sledimo starejšim in ne tako starejšim omembam naselitve tako imenovanih Vendišarjev v koroški vojvodini in zanimanju za samo vojvodino, je začelo stvarneje prihajati do misli o združevanju koroških Slovencev v vseslovenski narodni humus v drugi polovici 19. stoletja, posebej pa po nastanku nove južnoslovanske države leta 1918 in razpadu Habsburške monarhije, ki je večino koroških Slovencev pustila izven matične države. Da je narodnostno in nacionalno vprašanje za Slovence vitalnega pomena, ne velja izgubljati besede. Slovenija ima manjšinske narodne skupnosti v vseh štirih sosednjih državah, kar vsekakor pospešuje zanimanje raziskovalcev za narodno-manjšinska vprašanja. Dovolite, da nanizam nekaj razlogov, ki umeščajo zanimanje za Slovence onstran severne meje, torej meje, ki je bila izpisana s krvjo, v samo srčiko zanimanje zgodovinarjev za tako imenovano koroško vprašanje. 20. stoletje je z dogodki in posledicami usodno zaznamovalo družbeni kontekst slovenske narodne skupnosti na avstrijskem Koroškem, čezmejne odnose ter geografski prostor med Avstrijo in Slovenijo, s posledicami prve in druge svetovne vojne, pa tudi življenje nemške manjšine v Sloveniji. Dogodki, ki so v tem prostoru pustili globoke travme in dajejo podlago nasprotni in pogosto nasprotujoči si spominski kulturi, v preteklosti v večji meri tudi v zgodovinopisju, so mejni spori po prvi svetovni vojni, tako imenovani obrambni boj na avstrijski ali boj za severno mejo na slovenski strani, nacizem in nacistična zasedba Jugoslavije, upor partizanov, jugoslovanska zasedba Koroške in novi mejni spori po drugi svetovni vojni, povojni poboji in komunistični režim v Sloveniji, vprašanje manjšinskih pravic koroških Slovencev, avstrijsko-jugoslovansko-slovenski odnosi v času hladne vojne, ter nenazadnje tudi vprašanje nemško govoreče manjšine v Sloveniji po letu 1991. Aktualna vprašanja, kot je dejstvo, da imamo v sosednji državi precej preseljenih državljanov Republike Slovenije, ki so iskali ali iščejo boljšo življenjsko eksistenco, da imamo dnevnih delovnih migrantov menda okoli 50 000, da delavci iz Slovenije pomembno prispevajo k stabilnosti varstva starostnikov in medicinskega
nasploh gospodarskega sektorja ter neprestano obnavljanje kontrole na meji z avstrijske strani zanimanje vsekakor pospešuje. Dovolite, da razmišljam nekaj o zgodovini odnosov med državami. Po zmagi nacionalnega principa v srednji in vzhodnji Evropi ter po rešitvi Slovencev iz habsburške ječe naroda, kot je to razumela takratna slovenska intelektualna elita leta 1918, je razvoj na novo definiranih avstrijsko-slovenskih jugoslovanskih odnosov bistveno oviral kompleks razmejitvenih vprašanj in koroški plebiscit 10. oktobra 1920. Njegov rezultat in posledično izguba Korotana kot zibelke slovenskega naroda sta pomembno in usodno prispevala k izgradnji kolektivne zavesti Slovencev, ki je ta poraz definirala kot nacionalno katastrofo, germanizacijske pritiske koroških deželnih oblasti na slovensko manjšinsko skupnost na Koroškem pa kot nebo pijajočo krivico. Močno sporočilno vrednost, ki so kontekstualizirale in pomagale graditi kulturo spomina, so imele na obeh straneh plebiscitne proslave. K motenju dobrih odnosov med novonastalima državama so po mnenju koroških deželnih oblasti pomembno prispevali koroški Slovenci, poplebiscitni pregnanci, ki so morali zaradi nemško-nacionalnega pritiska iskati življenjsko eksistenco v takratni matični Sloveniji. Koroški Slovenci so bili tako v zavesti takratnih prebivalcev jugoslovanske Slovenije predstavljeni kot bratje, ki se jim še ni uspelo otresti tisočletne nemške nadvlade, Avstrija pa kot nemška država po nacionalnem usmeritvi. Zaradi zgodovinskih razlogov so bili nemški Avstrijci razglašeni za usodnega nasprotnika slovenskega naroda, kar je z napadom na jugoslovansko Slovenijo se strani Hitlerjeve Nemčije in s pomembnim deležem Avstrijcev v okupacijskem režimu med drugo svetovno vojno doseglo svoj vrh. Po koncu vojnih grozot in leta 1955 sklenjeni državni pogodbi o obnovi neodvisne in demokratične Avstrije so odprava obvezne dvojezične šole na Južnem Koroškem leta 1958, vojna proti krajevnim napisom oziroma tako imenovani Ortstaffelšturm leta 1972 ter popis posebne vrste leta 1976 spet oživili nezaupanje, tudi prastrah Slovencev na obeh stranih karavan. K temu odnosu so svoje v avstro-ogrski monarhiji in kasneje dodajali nekateri nemški mislici in pisci s svojim paternalizmom in pokroviteljskim pristopom k problemom malega narodiča, ki mu je namenjeno, navajam, da živi in uspeva pod vplivom nemškega duha. Družbena organizacija, oblast in kultura naj bi ostali privilegij Nemcev. Če k temu prištejemo še nemško skrb za ogrožene brate na jugu, v mestih na Krajnskem, Štajerskem in Primorskem, ter posledice prve in druge svetovne vojne, ko je bila nemška južna meja ogrožena strani jugoslovanov Slovencev, dobimo v novejši čas prenesene številne travmatične zgodbe posameznikov, skupin ljudi in posledično družbe nacije, ki v določenih situacijah pribrejo na plan samočev. Ta dediščina, ki so jo povzročili politiki, stopnjevali pa mediji, je v osamosvojitvi Slovenije predstavljala določeno breme, ki pa je bilo v odločni podpori Avstrije slovenskim osamosvojitvenim težnjam pritisnjeno na stran. Pri skoraj 200-letnem procesu nastanka države Slovenije proučevalci procesa ugotavljamo etnocentrično samorazumevanje o nemškem in italijanskem zgledu ter princip etničnega ozemlja, na katerem se je slovenski narod lahko emancipiral v gospodarje v lastni hiši. Za Slovenijo že lahko zapišemo, da so jo predsodki in razumevanje nacije oblikovali tako, da je predvsem v avstrijskih Nemcih in Italijanih videle svoje nasprotnike, sovražnike, ki so neposredno posegali v oba konstitutivna elementa slovenskega naroda, v slovenski etnični prostor in slovenski jezik. Danes so sicer te zgodovinske podobe do določene mere že podvržene relativizaciji, še vedno pa so prisotne v slovenski nacionalni ideologiji. Povsem razumljivo je, da imamo Slovenci s tem večje težave kot drugi, saj polne suverenosti lastne države ne uživamo niti 30 let. Podobne težave imajo tudi v Avstriji, saj je avstrijska nacija ena najmlajših v Evropi. Nastala je v procesu emancipacije od nemško-ljudske preteklosti, ki sam proces pa še ni popolnoma zaključen.
ki deloma vidi v Slovencih, Slovanih, ljudstvo hlapcev, morda danes to izvedi v nezaupanju do svojih južnih sosedov, medtem ko se pri Slovencih to ujema z avtostereotipom o zatiranju ljudstva slavno zgodovino, mislim na slovenske karantanske kneze in tako dalje. Negativna in celo sovražna slika Nemcev, Avstrijcev v Sloveniji in Slovencev Jugoslovanov v Avstriji je posledica gledanja na zgodovino z nacionalnimi in nacionalističnimi očali. Evropa je še vedno ujeta v predstave, ki so se razvile sredi 19. stoletja, ko so se začele oblikovati moderne nacionalne države. Kot gradniki nacionalizma in popularizacije nacionalnih idej in meja so imeli nacionalni stereotipi velik pomen. Velik pomen imajo tudi plebiscitne proslave na avstrijskem Koroškem in v Avstriji, vsekakor večji pomen kot v Sloveniji, kjer se plebiscit razlaga kot nacionalni poraz. Spoštovani, omenjeni dogodki so zaznamovali tudi slovensko zgodovinopisje. Mnogi slovenski zgodovinarji so se v zadnjih stoletjih različno intenzivno posvečali tako imenovanemu koroškemu vprašanju, ki ima v Sloveniji ambivalentni sloves. Avtorje, ki so se na tak ali drugačen način ukvarjali ali s področjem naselitve Slovencev na Koroškem ali s problemi 20. stoletja je ogromno. Verjetno bi bilo lažje našteti zgodovinarje, ki se vsaj v nekem delu niso ukvarjali z naslovno tematiko. Med institucionalnimi nosilci preučevanja zgodovine koroških Slovencev naj omenim predvsem Ljubljansko in Mariborsko univerzo, Inštitut za narodnostna vprašanja, Slovensko akademijo znanosti in umetnosti in njen znanstveno-raziskovalni center. Tukaj so še organizacije koroških Slovencev, mislim predvsem na Slovenski narodopisni inštitut Urban Jarnik v Celovcu in Znanstvenega inštituta v Celovcu in na Dunaju. Se pa s posamezniki na preostalih univerzah in fakultetah in ter inštitutih tako širi. Pomembno vlogo v preučevanju zgodovine koroških Slovencev v časovnem razponu zadnjih 150 let so imeli in imajo tudi koroško-slovenski zgodovinarji. Za koroške Slovence so se še posebej po letu 1918 zanimali tudi avstrijski zgodovinarji. Večinoma bolj površinsko, vendar. Pogled iz Dunaja ali Ljubljane se je na razmere na južnem Koroškem močno razlikoval, vse tja do konca 70. oziroma začetka 80. let 20. stoletja. Prelom je bila knjiga dveh avstrijskih zgodovinarjev, Hasa in Škulfajerja, knjige nosi naslov Österreich in Zajni Sloveniji, nosi pa letnico izida 1977. Nekako od te zgodovinske prelomnice občasno ali na nekaterih področjih že kar trajno sodelujejo tudi slovenski in avstrijski zgodovinarji, katerih eno izmed področij so tudi koroški Slovenci. Ob tem je značilno, da je bilo lažje sodelovati z zgodovinarji, ki niso sodili v tako imenovani krog koroške šole. S slednjimi je prihajalo tudi do javnih polemik, na primer ob koroških kulturnih dnevih v Celovcu, konec 70. in začetku 80. let, na celovškem plebiscitnem simpoziju 1980 in še bi lahko naštelo. Za odnose med državama in narodoma lahko sledimo številnim sodelovanjem, ki so rezultirala v monografijah, zbornikih, zbirkah, na primer v koroškem deželnem projektu Narodno vprašanje na Koroškem v 20. stoletju, ne nazadnje tudi v deloma neuspešni zgodbi Slovensko-avstrijske zgodovinske komisije iz začetka 21. stoletja, ki pa ima tudi jugoslovansko-avstrijsko predhodnico, v kateri so slovenski zgodovinarji prav tako odigrali bitno vlogo. In če omenim najnovejše sodelovanje zgodovinarjev iz obeh držav, v projektu obeh akademij znanosti s ciljem, da nastane vzajemen sodelovanje zgodovinarjev pregledna strokovna publikacija, tako imenovani Geschichtsbuch, ki bo naslavljala skupno zgodovino od začetkov pa do danes. Še vedno pa v precejšnji meri za avstrijske kolege velja Slovenika non demuntur, kar predstavlja oviro celovitemu raziskovanju naslovnega vprašanja pri avstrijskih kolegih. Ker dan danes ni več težava in najdbe alpskih Slovanov ali karantancev na Koroškem, ko je mislim predvsem na slovanske državne tvorbe na ozemlju sosednje dežele Koroške ter specialna vprašanja njihove duhovne kulture,
vprašanja danes ne predstavljajo več političnega problema. Strokovno sodelovanje daje na svetu številne publikacije proučevanja pozne antike, zgodnjega krščanstva in začetkov slovenske etnogeneze. Sodelovanje z avstrijskimi kolegi je omogočilo izid publikacij o številnih temah, ki večinoma zadevajo vsaj posredno tudi koroške Slovence. Dejstvo je tudi, da permanentni šlager, kot se je izrazil kolega Stekar, kot so na primer narodnostni boji zadnjih desetletij 19. stoletja in v 20. stoletju, da so te raziskave izgubile nekako uraden, politiziran ali državno neotvoren status. Pozornost volitvam poslancev v avstrijskem državnem zboru in strankam lahko pojasnimo z uvedbo parlamentarizma in državnosti v Sloveniji po letu 1991. Koroški plebiscit je bil deležen poglobljenega raziskovanja v zadnjih desetletjih na obeh straneh Karavank, tudi ob 100. obletnici koroškega plebiscita. Omenim naj še vsaj preučevanje odnosa matične države do Slovencev v zamejstvu, preučevanje bilateralnih odnosov, diplomacije in končno mirovnih študij v regiji Alpe-Adria. Komplet prej omenjenih dogodkov je bil deležen pozornosti zgodovinarjev, na primer tudi ob pregonu, ob obletnici pregona koroških Slovencev 1942, napadov na dvojezične krajevne napise in tako dalje. Tabu tem več ni. Tudi ne za partizanske likvidacije na Koroškem, za vračanje v zahodnih zaveznikov zajetih domobrancev, žrtve vojnih dogodkov in povojnih pobojev. Povojne poboje tukaj mislim predvsem na te tako imenovane odvedene ali odvlečene z nemškim izrazom Verschleppten, gre za približno 96 avstrijskih državljanov, ki so bili maja 1945 likvidirani takoj za mejo. Od leta 1991 naprej je postopno upadal državni in javni interes za zamejstvo, kar je bilo povezano tudi z naivnim pričakovanjem bistvenega izboljšanja položaja slovenskih manjšinskih skupnosti v sosednjih državah po vstopu Republike Slovenije v Evropsko unijo 1. maja 2004. Številne druge discipline sodelujejo pri preučevanju tako imenovanega koroškega vprašanja. Naj omenim samo arhiviste, muzealce, umetnostne zgodovine, literarne zgodovine, etnologe, arhitekte, jezikoslovce, geografe, antropologe, politologe, pravnike in še nekaj. Pomeniti je potrebno razvoj biografike in memoaristike, spominske zbornike vodilnim slovenskim zgodovinarjem, dela o krajevnih zgodovinah in še še. Od zgodnjih 80. let 20. stoletja je veljalo postopoma večje zanimanje za usodo nekdanje nemške manjšine v Sloveniji. Nastalo je nekaj skupnih ali samostojnih publikacij, v nadaljevanju je prihajalo do delne politizacije zgodovinarskega dela in s tem povezanega tako imenovanega poskusa oživljanja nemške ali staroavstrijske manjšine v Sloveniji in materialne institucije njenega zapletenega premoženja ter do recipročnega povezovanja s položajem koroških in ali štajerskih Slovencev v Avstriji. Da ima Slovenija vprašanje nemško govoreče etnične skupnosti prebivalcev, kot je omenjena skupina imenovana v kulturnem sporazumu med Avstrijo in Slovenijo iz leta 2001, odprto in mora to vprašanje nasloviti, bi se lahko bili verjetno tudi spoštovani s tem zaključujem. Naj zaključim s pomenom slovenske narodne skupnosti v Avstriji za čezmejno duhovno oplajanje celotnega slovenskega kulturnega prostora ter za medkulturni dialog sploh. Lahko le zapišem ugotovitev že prej omenjenega avtorja Janeza Stekarja, da so slovenski koroški izobraženci imeli v nekaterih obdobjih na nekaterih področjih duhovnega ustvarjanja v vseslovenskem merilu veliko, celo izjemno mnogo. Zaradi jezikovne usposobljenosti, poznavanja obeh kultur in izbora izmenjenih krajev so bili in so naravnost predestinirani za nosilce čezmejnega kulturnega pretakanja čez takšne in drugačne